imamo ta humanitarni model, kjer se nam osebe z invalidnostjo smilijo, jih nekaj malega jim namenimo in jih damo nekam na rob družbe, v neke hiralnice, zbiramo denar in tako dalje. In ta model ni tako neprisoten tudi danes pri nas v naši družbi. Ta je preživet, rečemo, da ni sodoben, ampak vsekakor je eden od prvih modelov. Najstarejši je medicinski model invalidnosti. Njegova glavna značilnost je, da pojmujemo torej osebo kot invalida, ki ga je treba popraviti. Da ga popravimo tako, da se bo on v okviru tega popravljen vključil sam v družbo. To je problem njegov in ne problem družbe, potem ta njegova invalidnost. Ta model je zastarel, vemo vsi, da invalidnosti pač ni možno popraviti in človeka narediti zdaj enakega, kar se tiče oviranosti ostalim ljudem v družbi, zato se je pričel razvijati sodobnejši model, socialni model, katerega, kot jaz razumem, je osnova, da družba odpravi ovire za vključevanje oseb z invalidnostjo v družbo. Torej, da vsi mi kot družba, predvsem država, naredi čim več, da se odpravijo ovire in da se oseba z invalidnostjo lahko vključi v družbo. Zdaj, nadgradnja pa potem tega socialnega modela je model človekovih pravic, ki poudarja to, da osebe z invalidnostjo imajo človekove pravice, tako kot vse druge osebe. Ta model je zasnovan na konvenciji pravicah oseb z invalidnostjo. In prvo, kar je meni se zdelo prvo in najbolj pomembno, ravno to pojmovanje, da gre za osebe, ki imajo tudi druge značilnosti. In ne moremo samo gledati osebo z invalidnostjo ali pa z oviranostjo kot prvo značilnost mu dati, ko ga vidimo, ko ustvarjamo vtis o njemu, da je zdaj pač nekaj narobe z njim, ker ima pač invalidnost. Pri nastajanju te mednarodne konvencije je bil eden od glavnih motivov ravno to, samo pojmovanje, ker to pomeni potem tudi že začetek postopka vključevanja v družbo. Model človekovih pravic pomeni ravno to, da to ni neki nebodiga treba del družbe, ampak te osebe, ampak da se s tem področjem moramo resno ukvarjati kot z vsakim področjem človekovih pravic in da tudi pač te pravice je potrebno zagotoviti.